Prerok Ozea, 7. poglavje. Kadar hočem zdraviti Izraela, se pokaže Efraimova krivičnost in zlobnost Samarije. Kajti Lelaš uganjajo in Tat prodira v hišo, zunaj ropa truma razbojnikov. In ne reko si v srcu, da se spominjam vse njihove zlobnosti. Sedaj so jih že obdala njihova dejanja, so pred mojim obličjem. Svojo hudobo razveseljujejo kralja in kneze s svojimi lažmi. Vsi so prešuštniki, podobni peči, ki jo je pek razbelil. On neha kuriti, ko je omesil testo, dokler se ne prekvasi. V dan našega kralja so oboleli poglavarji od vinske vročine. On je podal svojo roko zasmehovalcem. Kajti pripravili so svoje srce kakor peč, ko kujejo zvijačo. Njihov pek spi vso noč, zjutraj gori peč, kakor plameneč ogenj. Vsi so razbeljeni kakor peč in požirajo svoje sodnike. Vsi njihovi kralji so padli, nihče izmed njih me ne kliče. Efraim se meša z ljudstvi, Efraim je kakor podpepelni kolač, ki ni bil obrnjen. Tujci so použili njegovo moč, on pa tega ne ve. Tudi se mu je sivina po glavi razlezla, pa tega ne ve. In ošabnost Izraela mu priča v oči, a nočejo se vrniti k Gospodu, svojemu Bogu, ne ga iskati kljub vsemu temu. In Efraim je kakor preprost golob, brez razuma. Kličejo na pomoč Egipt, gredo v Asirijo. Kadar pojdejo, razgrnem čeznje svojo mrežo, kakor ptice neba jih potegnem dol. Kaznoval jih bom tako, kakor se je oznanjalo njihovi občini. Gorje jim, ker so zašli od mene, poguba nadnje, ker so se pregrešili zoper mene. Jaz bi jih rad odkupil, oni pa govorijo laži zoper mene. In ne kličejo k meni v svojem srcu, temveč tulijo na svojih ležiščih. Zbirajo se za voljo žita in vina, uporno se postavljajo zoper mene. In jaz sem vadil njihove roke in krepčal, a oni izmišljajo hudo zoper mene. Obračajo se, pa ne gor, so kakor lok, ki strelja napačno. Njihovi poglavarji padejo za voljo srditosti svojega jezika. To jim bo v zasmehovanje v egiptovski deželi.